Dobro večer, dobri ljudje in pozdravljeni v oddaji Večer v kavarni Hajek. Slovenija na lestvici ekonomske svobode drsi navzdol. Zakaj je temu tako? To bo tema današnjega večera. Z menoj je nocoj voditelj oddaje Kdo vam laže in prvi mož konzervativnega medijskega imperija Boris Tomašič. Boris, lep pozdrav v oddaji Večer v kavarni Hajek. Človek bi rekel, da si na svojem terenu, ampak šalo na stran. Govorila bova o ekonomski svobodi. O njej smo že večkrat govorili, ampak je treba vedno ponavljati. Kaj je za tebe ekonomska svoboda? Kaj je za mene ekonomska svoboda? Zdaj definicije je več, ampak mislim, da gre predvsem za to, da smo se naučili, lahko bi se že naučili iz zgodovine, da so najuspešnejša gospodarstva zmeri svobodna gospodarstva. Lahko bi šli delati korelacijo med gospodarsko svobodo, ekonomsko svobodo in uspešnostjo. In blaginjo. In blaginjo, seveda, ja, in blaginjo. Ja. Ne? In bi ugotovili, da bolj, ko je gospodarstvo regulirano, bolj, ko je pod državnim vplivom, slabše deluje in tudi slabše živijo ljudje. To je tako, da generalno, če izuzamemo monopole, ki jih je po moje edina stvar, ki jo je potrebno regulirati, je popolna ekonomska svoboda zagotovilo za družbo blagostanja. Ti analize obstajajo. Seveda so našli korelacije med tem, koliko je neka država ekonomska svobodna in koliko je blaginje. Se pravi, države, ki so ekonomsko bolj svobodne, ljudje tam uživajo tudi več blaginje. Ampak pogledaj nekaj. Zadnja lestvica, po zadnji lestvici ekonomske svobode, Slovenija spet drsi po lestvici navzdol. Ampak, če se malo ustava, in tako leve vlade in tako desne vlade po teh lestvicah nikoli Slovenije niso opredeljevali kot ekonomsko svobodne države. Kako si to razložiš? Slovenci generalno imamo en, rečemo temu, socialistični kompleks. V bistvu smo, ali pa velika večina ljudi še zmeri razmišlja socialistično. In politika se temu prilagaja. Zdaj, ljudem se zdi grozno, recimo, da bi imel nekdo možnost na trgu obogateti, zato ker je sposoben, priden, pa zato ker je konec koncev se spomnil nekaj pametnega in biti zelo bogat. In da so, jim je grozno v Sloveniji, če so razlike med bogatimi in revnimi ogromne. In to se tako demagoško sliši, nekdo ima milijarde, nekdo pa bistveno manj zasluži. Ampak kaj se zgodi v državah, kjer je ogromno milijarderjev, kjer je ogromno, bom rekel, neokusno bogatih ljudi? Neokusno bogatih? Ja, govorim o tem, o razmišljanju v Sloveniji, ja, da so revni v teh državah bistveno bolj bogati kot revni v državah, kjer ni bogatih. A ne? Se pravi, cela skupina se dvigne. Se pravi, če ima zelo bogate ljudi, ne moreš imeti popolnih revežev, ker tak sistem ne funkcionira, ni varen, ni vzdržen. A ne? Sam po sebi. Zdaj pa si pogleva, kaj je o ekonomski svobodi povedal naj nocojšnji gost na daljavo. To je Mitja Iršič. Obstaja kar močna korelacija med ekonomsko svobodo in močjo gospodarstva v eni državi. Se pravi, več je ekonomske svobode, bolj močno in bolj robustno je gospodarstvo v tej državi, kar je dokaj logično. Ne? Prosto tržna podjetniška pobuda, se pravi, ekonomska svoboda privede do inovacij, inovacije privedejo do razvoja in razvoj privede do močnega, robustnega gospodarstva. Ampak za marsikaterega Slovenca bi bilo kontraintuitivno, da ekonomska svoboda, ki je tako demonizirana v Sloveniji, privede tudi do čistejšega okolja, pa do bolj kvalitetnega življenja, ljudje živijo bolj dolgo, ne? Prav tako je manj revščine. Se pravi, obstaja izvrstna korelacija, ki je dokazana tako z ekonomske kot sociološke znanosti, da višja ekonomska svoboda prinaša boljšo kvaliteto življenja, nižja pa slabšo kvaliteto življenja.
Zdaj v Sloveniji pa živimo v nekem nesrečnem obdobju, neki nesrečni eri, kjer nam vladajo ljudje, ki so že v času volitev napovedali vojno gospodarstvu. In nekateri ljudje so si očitno to želeli, ne? Oni pač trenutna koalicija pač gospodarstvo dojema kot nekakšne razredne sovražnike, kot nekakšne tekmece v njihovem svetovnem nazoru, v njihovem pogledu na svet. Se pravi, vlada ga dojema kot nekakšno etatistično, kleptokratski pogled na svet, za razliko od gospodarstvenikov, ne, ki svet vidijo iz vidika ekonomske liberalne svobode. Zdaj, živimo v času preregulacije, visokih davkov, še posebej davek na plače je zelo visok. Kljub temu, da imamo v ustavi zapisan 74. člen, se pravi, ki pravi, da je gospodarska pobuda svobodna, je nekako videti, kot da smo bolj centralnoplanski danes, kot pa smo bili recimo leta 1989 v času Markovičeve Jugoslavije. Dobra novica je, da je golobovanja skoraj konec, skoraj gotovo Golobova vlada ne bo preživela letošnjega leta. Zato pred naslednjimi volitvami si pač je dobro zapomniti, da ekonomska svoboda privede do bolj kvalitetnega življenja, oziroma ekonomska svoboda je garant za bolj kvalitetno življenje. Leve stranke pa so garant za manj ekonomske svobode, se pravi tudi za manj kvalitete življenja. Boris, svoboda na splošno pomeni odsotnost prisile. Recimo, da ekonomska svoboda pa pomeni tudi odsotnost pretiranih regulacij. Zdaj ti bom pa povedal neke podatke, pa te prosim za kratek komentar. Namreč, ob osamosvojitvi je Slovenija imela 360 zakonov in 1008 podzakonskih predpisov. Lani, se pravi leta 2023, pa je imela že 1368 pravnih aktov, se pravi zakonov in podzakonskih predpisov. Skupaj približno 25.300. Ja, svoboda, zdaj, če govorimo o ekonomski svobodi, je seveda potrebno povedati dve stvari. Na eni strani je pretirana regulacija omejuje svobodo in pa še ena stvar omejuje gospodarsko svobodo, to so pa davki. Visoki davki pomenijo, da je manj svobode in davki niso namenjeni zgolj polnjenju proračuna, ampak tudi vplivanju na dogajanje na trgu. To, da ima Slovenija nenormalno število predpisov, je posledica tega, da drugače ne znamo razmišljati. Ko se recimo trg povzroča tudi anomalije, zgodi se nekaj in mi rečemo, aha, to podjetje je zlorabilo predpise karkoli in zato, da bomo rešili ta problem, bomo sprejeli nek dodatno omejitev in predpis za popolnoma vse. Ne sankcioniramo tega, ampak zaostrimo zadeve. In danes je tako, da pri nas je regulirano že praktično vse. To omejuje normalno delovanje, podjetja vedo povedati, da razno raznih dovoljenj, soglasij in tako naprej, da je to grozljivo. Samo, če hoče zgraditi novo halo, je to res cel birokratski problem. In ko mi vse reguliramo in vemo, da nikoli ne moremo vsega regulirati, se potem ukvarjamo samo s to regulacijo, ki pa povzroči še nekaj razliko med različnimi podjetji ali pa podjetniki, ker ko imaš enkrat 25.300 predpisov, kaj to pove? Nihče jih ne more vseh poznati, še manj pa upoštevati. Torej, ima država možnost, da nekoga oglobi, kaznuje, drugega pa ne. In zmeraj ima izgovor, da reče, ja, ne moremo vseh pregledati, pa ne moremo vseh predpisov nadzirati. V osnovi pa sem jaz tako prepričan v nevidno roko trga, ki na koncu Enako tudi jaz, vse ja.
postavi na pravo mesto, v zadju država mora odigrati dve vlogi. Varnost, se pravi zagotavljati mora, da je plačilni promet zagotovljen, da tisti, ki so dolžni, plačajo, ko smo se dogovorili enkrat, in da omejuje monopole. Se pravi, monopol ima enak učinek na svobodni trg kot država. Skratka, to sem tako že večkrat povedal. Vloga države je pri zagotavljanju varnosti, se pravi varovanje mej, vzdrževanju javnega reda in mira in pri reševanju sporov, tudi gospodarskih. Ampak poglej, tudi lahko rečemo pri varstvu potrošnikov, ja. Ampak ne na ta način, da bo predpisala, kako velika mora biti banana, recimo. Ne? Ali pa kumara. Ali pa kako zakrivljena in tako naprej. Se pravi, da zagotavlja varnost, če sem jaz zlorabil zaupanje. Ne, da mi vse predpiše, ampak če ti jaz prodam neko hrano, mora biti ta hrana varna. Če sem to prekršil, me mora država sankcionirati, ne pa vnaprej vse predpisati. Ne? Ampak pogleva si nek zanimiv fenomen. In tako leve in tako desne stranke se hvalijo, koliko zakonov so one predlagale in koliko zakonov so sprejele. To je meni nerazumljivo. Ja, ne bom se čist strinjal s tabo. Ne vem, na zadnjih ali na predzadnjih volitvah je Slovenska demokratska stranka napovedala, da bo za vsak nov zakon dva ukinila. Najmanj dva ukinila. Kar bi bilo nujno potrebno, po moje, za vsak nov zakon jih ene pet ukint. Najbrž res, ja. Tako da se pa meri delo učinkovitost parlamenta v tem, koliko zakonov so sprejeli. Zdaj, če mi gledamo, se pravi, po koliko 33 letih, mi še zmeri sprejemamo ene ogromne količine zakonov. Zakaj? Ker smo zašli, ko smo enkrat preregulirani, lahko znamo reševati samo z regulacijo, samo z novimi predpisi, namesto da bi se potegnali nazaj, pa bi rekli, a je to res potrebno? Za vsak predpis, a je res potreben? A moramo mi res vsako malenkost določiti? Najbrž. Ne, a ne? Ne, zagotovo ne. Ker če je vse predpisano, potem se poleg vseh negativnih učinkov, ki ponovadi v birokraciji, v počasnosti, v dragem aparatu, tako v podjetju, kjer moraš imeti cel kup nekih pravnikov, da ti stvari spolj... Tako kot štempljanje, ne? Ja, ali pa štempljanje isto, ne? Se zgodi tudi to, da se ubija inovativnost. Ne? Nekdo reče, v podjetju vidi, da neki postopki potekajo brez veze. Rečo, kaj, če bi to delali tako? Opa. Moramo vprašati državo, če mi smemo tako, ne? Če bo... ga regulirala to in če sploh smemo to prodajati. No, in imamo predpise, ki recimo, primer bom povedal, imamo glih zdaj te probleme v podjetju, ne? Zakon veleva, da delavec mora izkoristiti 10 dni dopusta v kosu, ker ga država želi zaščititi, da se bo res počil. Ampak so ljudje, ki tega ne želijo. Kako če delavci noče tega, seveda, ja. Ne želi, ampak zdaj, če mu jaz dovolim to, sem v prekršku in lahko pride inšpektor in me kaznuje zaradi tega kljub temu, da sem sledil želji zaposlenega. Tudi, če on reče, da pač tega ne potrebuje, niti ne želi. Ja. Ampak zdaj je čas za oglase. Se vidimo po oglasih. Dobrodošli nazaj v oddaji Večer v kavarni Hajek, kjer se z nocojšnjim gostom Borisom Tomašičem pogovarjava o ekonomski svobodi. Boris, glej, prej so sicer že omenila, ne, ekonomska svoboda pomeni tudi nižje davke, ampak v Sloveniji je tako, da človek za državo, se pravi, da mora plačati davke, dela že več kot polovico leta. Tam približno 5 mesecev pa 20 dni pa dela za sebe. A lahko že govorijo mi o državnem suženstvu? Lahko ti mu tako rečemo. Čeprav pri davkih moramo... Ni edini kriterij, kako visoki so davki, ampak je ključno vprašanje, kaj mi za te davke dobimo. Ne? Ja, to vprosti, ko te prekinjam. Neka preiskava oziroma raziskava je pokazala, ne, da Slovenija spada med tiste države, kjer človek veliko državi da, ampak malo za to dobi. Se pravi, je v nekem sporednem vesolju, kjer država nerazumno
troši denar. No, ravno to sem hotel poudariti. Ne? Delamo včasih primerjave, pa rečemo Slovenija, so države, ki imajo višje obdavčitve, ampak imajo tudi bistveno boljšo storitev. Se pravi, če povem primer, mi smo zdaj v letošnjem letu bomo uvedli nek davek na dolgotrajno oskrbo. Ja. Ne? Potem smo z novim letom uvedli obvezno zdravstveno zavarovanje. In ukinili dopolnilno zdravstvo, ja. Zmanjšali smo olajšave pri dohodnini. Ne? Se pravi, še več plačujemo. Ok, dajmo se vprašati. Prvič, več plačujemo, kaj smo za to dobili? Ali imamo boljšo zdravstveno oskrbo? Nimamo. Nič slabšo. Ali imamo boljše storitve birokracije? Nimamo. Nasprotno. Ne? Lejte, država, jaz verjamem, da bi ljudje rekli, sem pripravljen take davke plačevati, ampak ko uložim zahtevo za gradbeno dovoljenje, bo narejeno v 30 dneh. In ga bom dobil. Ali pa bo zavrnjeno, če bo razlog zavrnitev. Ne pa, da so ti roki nerazumno dolgi, da vemo, da podjetniki pravijo po 2 leti se traja, selijo svoje proizvodno v Avstrijo, na Hrvaško, kjer v Italijo, kjer te stvari dobijo takoj. In to je ključno vprašanje. Prvič, seveda, ko gremo proti polovici ali pa celo čez polovico, tukaj nima več nobenega smisla. Se pravi, ne delaš več zase, delaš za državo. Ko pa govorimo o tem, ali je, rečemo neka splošna stopnja obdavčitve boljša 30 ali 40%, lahko da je 40 boljša, če imaš ti boljšo storitev. Se pravi, sem jaz kot podjetnik bolj konkurenčen v primerjavi z nekom iz Hrvaške, ker ima on slabšo storitev. Pri nas je pa obratno. Mi plačujemo in več in slabše dobimo. Ne? Zdaj si pa pogleda kratko animacijo, kako država se svojimi posegi, kjer želi dobro, ampak v resnici potem samo poslabša zadeve. To je zgodba o tem, kako imajo državne intervencije ravno nasproten učinek od želenega. Primer je v ekonomiji znan kot učinek kobre in sicer po težavah, ki jih je imela Indija s strupenimi kačami. To je France. Živi idilično življenje v spodnjem dolu. Neke pomladi se v spodnjem dolu razmnožijo podgane. Vse polno jih je. Ljudem povzročajo težave. France se odpravi k županu Andreju. Župan, imamo težave s podganami. Kaj boste naredili? Župan pokliče svojega svetovalca Jerneja Potratneža. Jernej, kaj naj naredimo? Imamo težave s podganami. Jernej se zamisli in pravi. Za vsako mrtvo podgano, ki jo prinesejo, obljubite 5 evrov nagrade. Dobra ideja! Župan skliče prebivalce spodnjega dola in reče. Za vsako mrtvo podgano, ki jo prinesete, boste dobili 5 evrov. Prebivalci spodnjega dola so začeli loviti podgane. Ker jih je na tisoče, so vsi dobro zaslužili. France je vsak teden ujel 100 podgan in iz občinskega proračuna je dobil 500 evrov. Posebej spreten je bil Tone. On je vsak dan ujel 350 podgan in v enem tednu dobil 1750 evrov. Po nekaj tednih so prebivalci spodnjega dola povsem iztrebili podgane. Župan Andrej je bil zadovoljen in je pohvalil svojega svetovalca Jerneja. Toda prebivalci spodnjega dola so imeli drugačne načrte. France, ki je vsak teden ujel 100 podgan in zato dobil 500 evrov, je nenadoma ostal brez tega prihodka. Enako Tone, ki je v enem tednu za mrtve podgane dobil 1750 evrov. France. Še nikoli nisem na lažji način prišel do denarja. Tone. Jaz tudi. Tone in France sta prišla na idejo, da bi redila podgane in jih prodajala županu Andreju.
nenadoma so ljudje spet začeli nositi mrtve podgane. Župan Andrej. Kako je to mogoče? A jih nismo iztrebili? Svetovalec Jernej. Raziskal bom zadevo. Le daj, občinska blagajna se hitro prazni. In Jernej je odkril, da ljudje redijo podgane in jih nato mrtve prodajajo občini. Župan Andrej se je držal za glavo. Poklical je svetovalca Jerneja. Jernej, kaj naj naredimo? Jernej? Zadeva je preprosta. Ukinimo nagrade za mrtve podgane. Župan je sklical prebivalce Spodnjega Dola in rekel. Od danes naprej ni več nagrad za mrtve podgane. Tone in France tako nista imela več interesa, da redita podgane. Ko sta prišla domov, sta vse podgane spustila. V Spodnjem Dolu je bilo nenadoma več podgan kot kadarkoli prej. Kaj nas zgodba uči? Da nepremišljeni ukrepi oblasti, ki so bili namenjeni reševanju težav in imajo v začetku pozitiven učinek, na koncu pripeljajo do poslabšanja razmer. Boris, ta animacija je seveda malo karikatura. Jo lahko malo pokomentiraš? Ja, to dokazuje, kaj, da neumne rešitve rodijo neumne posledice. Ne? In da je človek, ki se postavi v vlogo, in to imajo socialisti zelo radi, če bomo mi regulirali, če bomo mi rešvali, bo to bolje, kot bo to naredila, norčujejo se iz nevidne roke trga. Ne? Mi vemo, ne? Lahko bi to primerjali z planiranjem porabe toaletnega papirja, pa take neumnosti, kar se je že počelo v zgodovini. Ne? Ampak ta primer učinka kobre, se spomnim pred leti, zdaj imena otoka ne vem, so imeli težave z kačami, strupenimi kačami in so se res prenaselile in se država odločila, da bo ta problem rešila tako, ker je nek uradnik nekje prebral, da so naravni sovražniki kač mungosi. In so na ta otok naselili nekaj mungosov in rezultat je bil kaj? Da so požrli, se razmnožili, ker je bilo veliko, se vemo v naravi, če je veliko hrane, se tista populacija bistveno poveča. In ker ni imel naravnega sovražnika v okolju, iz katerega prihaja ga ima, so se nenormalno razmnožili, požrli vse kobre in zdaj začeli, imajo blazne težave, ker žrejo kokoši, oziroma žrejo in lovijo tisto, kar pač dobijo. Se pravi, ukrep, ki na vidi zdeluje, ja, ok, bomo rešili, ima, ne, mora se vprašati celovito in nikoli človek ne bo sposoben tako celovito in tako genialno razmisliti nek ukrep, da ga ne bi mogla narava ali pa Bog ali pa nevidna roka bolje. Ampak ljudje še kar zaupajo, da bo država vse uredila in potem volijo politične stranke, ki jim obljubljajo. Kaj misliš, a gre, da ljudje sovražijo svobodo, da tako zaupajo državi, da prepuščajo vse odločitve in ravnanje? Ne? Jaz mislim, da so ljudje intelektualno leni. Lejte, svoboda, pa ne ta, ki je zdaj zlorabljena in jo poznamo zdaj. Svoboda in odgovornost. To gre z roko v roko. Jaz, če imam zelo veliko svobode, čeprav, če imam absolutno svobodo, si tudi odgovoren. Moram imeti absolutno odgovornost. Sej vemo, če se gremo podjetništvo na svobodnem, popolnoma svobodnem trgu, jaz, če imam gostilno, je moja odgovornost, da ne bom stregu za strupene hrane. Ja. Ne rabi me država prosiliti v to. Zakaj? Ker bom to samo enkrat naredil. Samo država misli, da bo podjetnik, gostilničar, stregu za strupljeno hrano in pravi, aha, bom jaz se reguliral, ampak v čem je point? In potem napiše, ne vem koliko predpisov, ne vem koliko, evo, še en primer, zdaj je spet neka nov predpis, ki mislim, da je celo evropski, GDPR, varstvo osebnih podatkov na spletu, in mi pišemo za našo spletno stran 14 strani nekih pravil, pa opozoril in tako naprej. Kaj to v praksi pomeni? Vprašam kjergakoli gledalca. Ko pridete na našo spletno stran, vas tam nekaj vpraša.
Za tistim je... A greste brat to, ne? 14, ne vem česa, vseh nekih izrazov, ki jih niti ne razumete, a se strinjate ali se ne? Ja. Kaj ste potrdili? Pravkar ste potrdili, da ste podali ledvico za 100 evrov, recimo. Ja, ne preberemo tega. In to je bedarija. Ne? Ne smeš zlorabljati osebnih podatkov. Če te dobimo, te kaznujemo hudo in to je to. Ne pa zato, ker in če imam jaz to napisan, recimo, ja. Če imam na 135 stranih to napisan in se ljudje strinjajo, jih še zmeri ne smem zlorabljati in kljub temu, da imam to na 135 stranih napisan, še zmeri lahko zlorabljam. Ampak tudi, če bi bil na eni strani napisan, ljudje tega ne bi prebrali. Mogoče majhen odstotek ljudi, ampak kakorkoli. Poglejva si kratko anketo, kaj ljudje menijo o ekonomski svobodi. Ekonomska svoboda je osnovna pravica človeka, da vpliva na svoje delo in lastnino. To je prosti pretok blaga, dela in kapitala. Problem Slovenije je prevelika zbirokratiziranost, preveč predpisov in zakonov, premalo fleksibilna javna uprava, nekonkurenčni trg in davčna preobremenjenost. Denar odteka v razne NVO-je namesto v javno dobro. Plače bi morale biti davčno razbremenjene, davki nižji, da bi ostalo več lastnega dohodka državljanom. Ekonomska svoboda je svoboda poslovanja, svoboda torej lastnine, svoboda, svoboden trg. Seveda je pomembna tudi pravna varnost, nizka obdavčitev, da ni omejitev, da ni regulacij strani države prekomerne. Seveda pa ekonomsko svobodo omejujejo birokracija in korupcija, slabo poslovno okolje, ki jo ustvarja seveda država, fiskalna politika, ne na zadnje, in posledično ni, torej pomankanje je inovacij, ni razvoja in najbolj se mi pa zdi, da je pa problem torej strani države, ki omejuje z svojimi regulacijami trg kot tak. Torej, ekonomska svoboda je eden bistvenih elementov človekovega dostojanstva, avtonomije in osebne opolnomočenosti. Gre za svobodo upravljanja, ki zagotavlja gospodarski napredek. Po indeksu ekonomske svobode so vodilne države Singapur, Švica in Irska. Slovenijo pa najdemo nekje med 40. in 50. mestom. To pomeni, da je naša država še vedno preveč restriktivna. Ekonomska svoboda je pokazatelj blaginje državljanov in državljank. Izračuna se po nekaj kriterijih. Vladavino prava, vitkost države, tržna svoboda. Večja je v državi ekonomska svoboda, boljše se živi. Vprašanje ekonomske svobode je ključna ločnica med desnim in levom delom političnega spektra. Bolj ko je neka stranka leva, bolj vztraja na svojih ekonomskih dogmah, kolektivizmu in bolj nasprotuje in omejuje ekonomsko svobodo. To mogoče prinaša več enakosti, toda enakosti v revščini. Nasprotju z njimi je desna, so desne stranke političnega spektra dosledno zagovarjajo človekove pravice in svoboščine posameznika. In je njegovo svobodo ključno z ekonomsko. Boris, ker se bliževa koncu najne oddaje, ponoviva nauk najne današnje teme. Nauk je preprost. V ekonomiji, v vsakdanjem življenju, ne si domišljati, da je človek bolj pameten od narave, Boga, vsemogočnega, karkoli pač, kdo hoče to imenovati. Ne Boga, ne? Se pravi, bodimo ponižni in sprejmimo, da stvari delujejo. Poglejmo, kako stvari drugje delujejo, zakaj se zgledujemo ali pa si izmišljamo nekaj novega. Govorimo o vodenju države, o delovanju države, o delovanju trga. In moram to za konc, moram posebej.
socializem ne deluje, plansko gospodarstvo ne deluje. Dokazano, dokazano. Je ni bogate države socialistične, ne obstaja na svetu, nikoli ni obstajala. Največja represija, največja lakota, največja revščina je bila zmeri v socialističnih državah. Kljub prikazovanju kapitalističnih držav kot nekih zlobnih, kjer so zelo bogati pa zelo revni. Ne? Nikjer ne moreš biti tako reven, kot si lahko v socializmu. In za konec misel, ki vem, da gre vsem zagovornikom planskega gospodarstva in socializma in komunizma na živce, ne? Ni osebne svobode, ni svobode brez ekonomske svobode. Ker če človek ni finančno neodvisen, ni. In to delajo socialistične države. Vzamejo ti vse in potem ti dajejo. Pol ti pa dajo. Prv, in te imajo pod kontrolo. Ja, ja. Se pravi, če pa imam jaz svoj denar, lahko delam, kar hočeš. Ja. Boris, najin čas se je počasi iztekel. Hvala, ker si bil v Kvarni Hajek. Z veseljem, vedno. Hvala tudi vam, drage gledalke in drage gledalci, da ste bili nocoj v Kavarni Hajek. Prijeten večer želim in ostanite še naprej z nami.